V Beleku se je nov obračun z znanci iz Evrope končal s porazom. Astana je v polni postavi tokrat slavila 2-0. Kruno Jurčić za tokratno tekmo ni imel obolelega Ibrahimija ter poškodovana Šmeja in Rahmanoviča. Od prve minute je na igrišče poslal kombinirano postavo. Začelo se je obetavno, v 5. minuti je z razdalje sprožil Dervišević. Tri minute kasneje je bil pred golom kazahstanskega prvaka najbolj spreten Mendy, toda z vrhunskim refleksom se je izkazal vratar Erič. Potem pa vodstvo na drugi strani. Po izgubljeni žogi je hitri Tumasi prišel po desni v višino kazanskega prostora, našel prostor za podajo pred gol, kjer je nogo podstavil Mužikov. Le 2 minuti kasneje nova priložnost, po kotu je Dervišević izbil na glavo Logvinenku, ki pa je zgrešil. Na drugi strani po kombinaciji Boharja in Vilerja do zaključka Vršič. Na sredini prvega polčasa pa so Kazahstanci znova izkoristili zapravljeno žogo Mariborčanov in Nusrbajev je ob nespretnosti Šulerja spravil žogo do Despotoviča. Mariborčani so izenačili le nekaj minut kasneje, vendar so beloruski sodniki gol Vršiča po akciji Jankoviča neupravičeno razveljavili. V drugem polčasu potem bolj umirjena tekma in brez pravih priložnosti. Mariborčani so sicer narekovali tempo, imeli pobudo, toda nogometaši iz Kazahstana so se spretno branili. Nogometaši Astane so poskušali z razdalje, Mariborčani pa do prave situacije za častni gol niso prišli. Povračilo za izpad iz kvalifikacij za Ligo prvakov poleti tako ni uspelo. Naslednji, predzadnji tekmec med bivanjem v Turčiji, bo v četrtek finalist Lige Evropa, ukrajinski Dnipro. Znali smo, da nas čeka jedna teška utakmica s ekipom koja igra i Ligu šampiona. Nismo baš najbolje ušli u meč, ali dali smo sve od sebe. Dva, tri centaršuta. Ekipa stane i dva gola, to ne bi smjelo da se dešava za nas, mi smo ozbiljna ekipa, ali dobro, nekako svi volimo da dobijamo, ali rezultat je u ovim utakmicama najmanje bitan, tako da igramo za dva dana protiv Dnjepra i daćemo sve od sebe kako bi ostavili bolji utisak i stekli još više samopouzdanja pred početak prvenstva.